Super, veliko truda je bilo vloženega v to, lansko leto ni ratalo, letos je. Platforma Moj mojster je že tretje leto zapored podelila priznanja Naj izvajalec Slovenije. Z njimi podpiramo gradbenike, ki izstopajo iz konkurence, ki imajo izkušnje, se redno izobražujejo, vodijo dobro komunikacijo s strankami, predvsem pa se lahko pohvalijo s tradicijo kakovosti. Če iščete vrhunsko gradnjo notranjih vrat, lahko za to poskrbi montaža pohištva Rok Posavec SP, naš najmizar 2023. Sem Rok Posavec, prihajam iz Mengša, imam podjetje montaža pohištva Rok Posavec SP. Ukvarjam se z montažo in dobavo notranjih vrat vseh vrst. Stranke mi zaupajo zaradi doslednosti, držim se rokov, natančna montaža, izdelava, mislim, dobava vrat, tradicija 15 let. Z mojim mojstrom sodelujem cirka 8 let. Pri samem sodelovanju mi pomaga pri pridobitvi novih kontaktov in tudi pri odzivih obdelanih strank, se pravi tistim, katerim sem zmontiral vrata, povejo svoje mnenje in tako gre naprej. Zaradi uporabe Moj mojstra se mi posel povečal za cirka 50%. Moj mojster je super zadeva, tudi za končne stranke uporabljite jo, dobite dobre izvajalce, odzive od drugih strank, je zagotovljena garancija. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.